vehipe kobiji mugu kričati, še ne kričiš. Bilo bi še prezgodaj in kričanje bi nič ne opravilo. Ležiti na jeziku in vsak čas lahko začne delovati, izrabljati svoje napetost in lučati svoje zaloge. Ni važno, odkot prihajaš in kam si namenjen. Lahko je to kjerkoli, na službenem mestu ali doma, na cesti ali na stranišču. Lahko je to prej ali pozneje, zdaj ali potem, zgodaj ali pozno. Kdajkoli in kjerkoli torej. Najvažnejše pa je, da kričiš v razumljivem jeziku. Drugače te nihče ne bo razumel in bi bilo tvoje prizadevanje brez pomena. Kraj naj bo koliko mogoče pust, oduren in odročen, tako se samota čim bolje odraža. Okoliščine ne bodo take, da te v prvem dotiku takoj navdahnejo za kričanje. Človek mora nagniti glavo na tilnik in gledati navzgor. Roke nastaviš na obraz, pripraviš torej lijak. Glavo nagneš še bolj nazaj, napneš pljuče do zadnje luknjice. In zdaj zaropota skozi lijak. Drvi iz tebe strjeno in ciljno. Če začneš kričati malo prej, kot si prvotno mislil, da boš, je to tvoja stvar in nič ne de. Bolje je, da začneš prej kot prepozno. In zdaj res kričiš, na vse grlo, razvlečenim in ostrim glasom. Kriči z vsem telesom in si osvajaš vedno večje prostore. Zdaj se obrneš, menjaš nebesno smer, tako da tvoji curki zdaj drvijo na zev smer, iz katere so ravno kar prišli. Naposled drvijo vse vprek, kaj ti zdaj kričiš na vse strani, vse pokriješ in prepredeš s svojim kričanjem. Ves prostor obviješ v svoje rohnenje, ga preoblečeš s svojim kričanjem. Končno se ustaviš. Od tu naprej boš kričal stoje. Kričiš, kot bi bila tu številna publika. Delaš se, kot da so množice priča tvojemu razgrajanju. Sprostiš se in greš iz sebe. Razobiješ se, nihče te ne ovira in omejuje. Niga, ki bi te poniževal, ti stavljajo pogoje in bi se mora zagovarjati pred njim. Ker kričiš zelo pozorno in se sproti izpopolnjuješ, je vsako stopnjevanje tvojega kričanja zelo težko in dvomljivo. Vendar ti uspe. Izkaže se, da je več v tebi, kot si si prisodil. Če si v prvem delu kričanja še potegoval glas nazaj, da si zajel sapo, se zdaj v drugem delu posebej zato ne ustavljaš več. Ne tratiš več energije z dihanjem. Medtem, ko se ti skozi usta in nos, mimo jezika in skozi zobe neprestano lovijo gromoviti kriki, nosnice kar mimo grede na hitro zajamejo zrak. Ne zapravljaš časa z dihanjem. Tako tvoje delo sicer postaja naporno, a vzdržati moraš, kaj ti glavni del je pri kraju. Ne bo več dolgo in že se bližaš zadnjim prijemom. Slabše ne more biti, stanje se more samo izboljšati. Pozneje boš sploh lahko nehal kričati. Zadostovala bodo razkrečena usta in zobovje. Navadil se boš kričalne drže. Glasu ne bo treba več. Lahko boš mirno dihal. Gola usta bodo upodabljala kričanje.
kaj ti ljudje te bodo že poznali in te bodo takoj asociirali s pravo stvarjo. Ne bo se ti treba mučiti. Samo obraz se ti bo razvlekel, tako da se ne bo videlo točno, ali prihaja grom iz ust, ali oči, ali prsi. Zato kričiš dalje. Kričiš dosledno naprej, ker druge izbere nimaš. In še misliš ne na to, da bi odnehal. Narobe, še od morčka si ne privoščiš več. Dihaš že dolgo ne več. Kričanje te zahteva nedeljenega, celega. Še nekaj v tebi, kar še nisi dal in moraš dati. Kričanje stopnjuješ, čeprav si ga stopnjeval komaj malo pred tem. In je zdaj tako močno, da se na zunaj morda ne opazi več. Kosi se ne drobe več kot prej. Se ne zgubljajo več. Drobec sem in drobec tja. Ne gredo več v prazno. Temveč vsak krik se vleče v širino in ostaja enoten. Udarja kot kepa težke prsti. Zdaj šele lahko pomeriš in zadeneš. Rahljaš, rušiš, drgaš. Pri tem se delaš, kot bi ne bilo človeka v bližini. Saj ga tudi res ni. Kaj ti kraj je samoten? Čas je neugoden. Mrzla jesen je. Najvažnejše pa je, da kričiš v razumljivem jeziku. Drugače te nihče ne bo razumel. Drugače te nihče ne bo razumel.